Lepo pozdravljeni v e-energija videointervjujih, seriji kratkih poljudnih pogovorov s strokovnjaki različnih področij o stanju in prihodnosti oskrbe z energijo. E-energija videointervjuje pripravljamo v okviru digitalne ozaveščevalne platforme e-energija, ki jo poganja projekt krepitve energetske pismenosti Enlight. Danes je z nami fizik, profesor dr. Iztok Tiselj, raziskovalec na odseku za reaktorsko tehniko Instituta Jožef Stefan in profesor na Fakulteti za matematiko in fiziko Univerze v Ljubljani. Iztok, lepo pozdravljen. Mojca, dober dan, hvala za povabilo. Iztok je že dolgoletni sodelavec projekta Enlight. Med drugim je sodeloval tudi v naši publikaciji Energija in mi z intervjujem. Danes pa se bova pogovarjala o energiji v vsakdanjem življenju. Zakaj jo potrebujemo, koliko jo potrebujemo in iz katerih virov jo dobimo. Kar nekaj načel energetske pismenosti zadeva temo, področje, ki ga bova z Istokom danes obdelala. Če pogledamo v naš priročnik Energetska pismenost, vidimo, da prvo načelo energetske pismenosti pravi takole. Energija je fizikalna količina, za katero veljajo natančni, dobro znani naravni zakoni. In znotraj tega načela lahko preberemo tudi zanimivo, mislim, da zelo pomembno dejstvo, da energije ne moremo kar tako ustvariti ali je uničiti. Pomembno je pa tudi šesto načelo energetske pismenosti, ki pravi, da je količina energije, ki jo porabimo v družbi, odvisna od številnih dejavnikov. Potreba človeštva po energiji na globalni ravni narašča, na primer zaradi rasti števila svetovnega prebivalstva, industrializacije in družbeno-ekonomskega razvoja. Po drugi strani pa so viri energije na planetu Zemlja omejeni. Torej kar zapletena situacija. Naraščanje potrebe po energiji, na drugi strani pa omejeni viri energije. Iztok, koliko energije porabi v povprečju vsak od nas, torej vsak Slovenec, vsak dan? Porabo energije je najbolj prikladno meriti v kilovatnih urah in Slovenc porabi, ali pa Slovenka, na dan približno 110 kWh energije. Približno 30 kWh gre za transport, zato da se premaknemo iz točke A v točko B s katerimkoli že prevoznim sredstvom. Nadaljnjih 30 kWh gre za ogrevanje, gre za industrijo, neelektrična raba v industriji, za kmetijstvo. Potem imamo 20 kWh, ki jih porabimo v obliki elektrike. Spet večino elektrike, približno polovico elektrike porabi industrija, približno četrtino jo porabijo gospodinjstva in zadnjo četrtino pa šole, vrtci, trgovine. 30 kWh, ki še manjka, je pa tako imenovana odpadna toplota. To je pa toplota, ki jo v zrak in v reke spustijo naše termoelektrarne in naša jedrska elektrarna. Ko sem pri številkah, moramo omeniti še to. Vse te številke se od leta do leta spreminjajo, tako včasih tudi 10–20% gor ali pa dol v zadnjih letih. Kar nekaj aktivnosti si naštel, za katere potrebujemo energijo, kateri so pa viri, iz katerih dobivamo energijo. Dnevno porabo povprečne Slovenke ali pa Slovenca lahko približno zložimo v en velik nahrbtnik. Velik pomeni tole. 110 kWh na dan smo omenili za povprečnega prebivalca Slovenije. Približno 20 kWh predstavlja premog. Tole je tradicionalen vir energije in večino premoga v Sloveniji skurimo v termoelektrarnah in z njega naredimo elektriko. Nekaj malega gre pa tudi za ogrevanje. Naslednji pomemben vir je nafta. Tole je dnevna poraba nafte, približno 4 litre nafte na Slovenko oziroma Slovenca. 3/4 gre za transport, približno liter gre pa za ogrevanje oziroma neposredna raba v industriji. Naslednji energent je zemeljski plin. Tukaj moram malo poslepariti. Imam sicer približno litrsko
jeklenko plina, ampak ta plin seveda ni zemeljski, ampak gre za utekočinjen naftni plin. Za našo ponazoritev bo kar dober. Naslednji pomemben vir, če ga bom našel. No, približno takšnole zrnce urana porabi povprečen Slovenc na dan v jedrski elektrarni Krško za 7 kWh elektrike. Energija, ki jo ne more stlačiti v nahrbtnik, je elektrika naših hidroelektrarn. Te, odvisno od deževnosti, proizvedejo nekje 5 do 8 kWh elektrike vsako leto. Še en vir energije, tudi obnovljiv, predstavlja biomasa. Približno takšnole poleno skuri povprečen Slovenec oziroma Slovenka. V glavnem ga skurimo zato, da se z njim grejemo. Ostalih virov energije je za približno 3 kWh, sem spadajo sonce, veter, odpadki in biomasa. No, nekaj komentarjev si zaslužijo obnovljivi viri, predvsem veter in sonce, ker so o njih v zadnjih 10 ali pa 20 letih zelo veliko govori. Pri obnovljivih virih je poleg same energije pomemben še prostor. Če Slovenijo razdelimo med 2 milijona prebivalcev, potem na vsakega pride približno 10 000 kvadratnih metrov prostora. Potencial obnovljivih virov gre takole. S soncem lahko pridelamo približno 20 kWh na 50 kvadratnih metrih v enem dnevu, v povprečnem dnevu v letu. Z vetrom rabimo za isto količino energije približno 10-krat večjo površino. Najslabši izkoristek glede prostora imajo biogoriva, kjer za 20 kWh porabimo kar polovico vsega prostora, ki nam je na voljo. No, z biogorivi smo pravzaprav v Sloveniji dobro preskrbljeni, imamo polovico države pokriva gozd in ga kar v primernem deležu izkoriščamo. Če omenjamo veter, Slovenija je, kar se vetra tiče, revna država. Naš vetrni potencial, če si pogledamo vetrni zemljevid Evrope, ugotovimo, da se niti približno ne moramo primerjati z državami Zahodne Evrope ali pa Veliko Britanijo, s skandinavskimi državami. Torej, naše vetrnice, naše dve vetrnici delata, ali pa bomo rekli bolj lenarta v primerjavi z enakimi vetrnicami, ki so recimo postavljene na Severnem morju in proizvedejo tudi po 2-krat več energije. Z soncem smo bolje obdarjeni in sonce smo tudi že omenili, ima največji potencial, vsaj na enoto prostora. Težava se pa skriva pravzaprav nekje drugje in danes zmeraj bolj postaja jasno, da problem ni sama proizvodnja energije, ampak da je problem njeno shranjevanje in pretakanje elektrike po omrežju. Energijo rabimo pač, ko smo aktivni. Sončne elektrarne delajo elektriko takrat, ko sije sonce, vetrnice se vrtijo, ko piha veter. Kako uskladiti naše potrebe in proizvodnjo, tole je ključno vprašanje obnovljivih virov. Iztok, najlepša hvala za tvoj čas in zanimiv pogovor ter za številne dejstva in številke, ki smo jih pridobili in ki jih v razpravah o energetiki včasih krvavo primanjkuje. Hvala. Mojca, najlepša hvala. Nasvidenje. Nasvidenje.